OnePlus One je bil senzacija, dober telefon za malo denarja. Pred dvojko so se zato pričakovanja povečala in s svojimi hrošči nezanesljivostjo je bila precejšnje razočaranje. Zato mora zdaj s trojko kitajski OnePlus dokazati, da sodi v tisto prvo ligo proizvajalcev pametnih telefonov. Pa mu je to uspelo? OnePlus 3 je precej drugačen od obeh predhodnikov. Ohišje je popolnoma kovinsko, podobno kot marsikakšen drug telefon v zadnjem času, tudi po sami obliki in vsem. Občutek v roki pa je dober. Telefon mogoče ni najtanjši, najlažji je pa vsekakor tanjši in lažji od obeh prejšnjih tega proizvajalca. Malo je večji od kakšnega telefona s primerljivim zaslonom, ampak še vedno na tisti meji, da težko rečem, da je prevelik. Delovanje je zelo zgledno, čeprav zadeva malo skriva svojih 6 GB delovnega pomnilnika. Preklapljanje med programi ni tako hitro kot pri kakšnem drugem telefonu, ampak v osnovi telefon vse naloge opravlja zelo dobro, zelo hitro, tudi grafično zahtevne igre in vse ostalo, skratka procesor in vse je na vrhunskem nivoju, se pa mogoče malo bolj segreva kot pa kakšen drug telefon. Zaslon je mogoče eno od tistih področij, kjer so pri OnePlusu rahlo varčevali, čeprav trdijo, da niso. Vendar razločljivost je nižja kot pri večini današnjih vrhunskih modelov in tudi sam zaslon po kvaliteti ne dosega najvišjih standardov. Barve so nekako bolj sprane, niso tako žive, tudi barvna pravilnost ni najboljša, čeprav ni tako katastrofalna kot trdijo nekateri, malce vliče na plavo, ni zelo slabo. Tudi na soncu zaslon ni tako slabo viden, spet pa ni med najboljšimi, v glavnem dober, ampak nič kaj izjemen zaslon. Največji napredek so pri OnePlusu zagotovo naredili pri fotoaparatu. Ta je zdaj hiter, zažene se hipno, zelo hitro ostri in nasplošno tudi potem ne obdeluje fotografij. Celo večnost, kot so to počeli predhodniki in tudi sami rezultati so zelo dobri. Veliko je detajlov v fotografijah, algoritmi delujejo kar v redu. Je pa dinamični razpon in pa tudi glede barov in vsega nekoliko se skupaj zaostaja za tistimi najboljšimi. Končno je tudi pri videu snemanje zvoka na spodobni ravni, ker prej je bilo še je bilo okolje bolj hrupno in na samo hreščanje, zdaj so to odpravili. Video pa je seveda možno snemati v 4K kot že pri obeh predhodnikih. Na OnePlus 3 znova teče operacijski sistem Oxygen OS, kar je v bistvu Android z nekaterimi dodatki. Izgleda zelo podobno kot čisti Googlov Android, ima pa nekaj kar uporabnih dodatkov, predvsem pri tem, kaj je vse možno početi s tipkami pod zaslonom in pa recimo na zaklenjenem zaslonu nastavljati razne bližnjice, pa levi domači zaslon, kjer so bližnjice do najbolj pogosto uporabljenih stikov, programov in podobno. Nekaj je tudi dodatnih nastavitev in tako naprej. Kratka, uporabne zadeve, ki pa na srečo tudi ne prispevajo k temu, da bi bil telefon počasnejši ali kaj podobnega. Videli pa bomo, kako bo z nadgradnjami, ker OnePlus ne slovi potem, da bi zelo hitro nadgrajeval svoje telefone. Baterija zdrži kar v redu, brez problema en cel dan, z nekaj pazljivosti dan in pol, 2 dneva pa je že kar malo preveč zanjo. Hvalim pa zelo hiter žični pomnilnik, ki dejansko telefon iz skoraj da praznega napolni do 100% v eni uri. Edina resna izstopajoča lastnost, kot že pri predhodniku, je pretikalo na levi strani, s katerim lahko utišamo telefon ali pa nazdaj vklopimo glasno zvonjenje, podobno kot pri iPhonu. Za 400 evrov, kolikor stane OnePlus 3, tako kupec ne dobi kakšnih presežkov, dobi pa zelo dobro uravnotežen telefon, ki v nobeni lastnosti ni res slabši, v bistvu zelo dobro skriva to svoje srednje razredno poreklo. Lahko bi rekel, da je to nekakšen Galaxy S7 Edge za tiste z malo manj denarja. Kupec dobi veliko, vidi pa se, da je še nekaj prostora do tistih najboljših.